Antigona je danes mit v gledališču. Ena vedno vsakič, ki se je kjer v teh klasičnih predstav lotimo v gledališču, se okrog nje nabere precej enih mnenj, pričakovanj in tako naprej. Ta je še malo bolj posebna. Jaz sem imel veliko veselja s tem, da sem se seznanil s tem, kako je Slavoj Žižek v nekem procesu pravzaprav to Antigono opredelil. Zbor v tej predstavi, v tem besedilu, ima malo drugačno vlogo kot v klasičnem besedilu. In v tretji varianti pravzaprav prevzame iniciativo. Zaključka pa pravzaprav jaz nekako ne vidim. Ne vem, kaj se zgodi v naslednjem momentu po koncu predstave. Mogoče bo zdaj, ko bomo to predstavo naredili do konca, to bolj jasno. Kar se besedila tiče, bi rekel, Plunga, klasičen ga sem poznal že prej. Žižkov me je prijetno presenetil in se mi zdi fajn izziv. Upam pa, da bo tudi predstava taka, da bo... Predvsem, nočem reči, da bi bila ljudem všeč, ampak da bi jih pripravila do tega, da bi o nečem razmišljal. V gledališče, človek, spravo iz gledališča mora iti drugače, kot je v gledališče prišel, in jaz upam, da bo ta predstava to naredila.